Fokus Bogoslovi, smo na Pohorju, 31. mali travanj, ura je večer. Gledamo angelsko bitko nad Mursko Soboto. Je vsako sekundo strela, kar pomeni, da se dogaja očitno velika naravna katastrofa v Murski Soboti, ki je verjetno angelska bitka nad angela Mihaela, ker tudi Murska Sobota je tudi leglo čarovništvo v Sloveniji. In pogledajte, kako se je Bog znesel nad čarovnicami v Murski Soboti. In črno magijo. Dobrega sekaja. No, tukaj je jasen. Seveda se zelo nešto vidi. Smo na Pohorju, na Hočkem Pohorju. In gledamo vse Murske Sobote. Jutri bojo pač poročali na televiziji. Kakšna škoda je bila. Kako je bilo uničen. Skratka bo, kar se ne gre v tole, se sam posnem za arhiv. Da boste vedeli, kako hitro se bliska. Jaz kaj tako še nisem videl življenje. Vsako sekundo bila strela. To pomeni, da zdaj odkar opazujemo tole nevihto, 20 minut je siguren vsekal že 500-krat. In to so malo nenavadni pojavi, ki jih pred 20 leti ni bilo. In zdaj bojo znanstveniki razlagali, ne vem kaj je že vse. Jaz pa pravim, da je to božja sodba nad Mursko Soboto. Zato, ker so upeljali črno magijo s čarovništvom po celi Sloveniji. Znanstveniki bojo pa razlagali, da so se hladni pa topli zrak pomešali. Ajde živo, verjemite, kjer mu hočete. Bog vas blagoslovi, pa razmišljajte s srcem, ne z glavo. Jaz vem pa uživati naprej v tem le spektaklu, ognjemet za ston. Bog časti. Hvala Bogu.